Pozdravljeni. Z vstopom oziroma s podpisom te koalicijske pogodbe Nova Slovenija uresničuje svoje predvolilne obljube, da bo stopila v morebitno večinsko desno-sredinsko koalicijo. S tem prevzemamo določene odgovornosti, dolžnosti, zavedamo se, da v tem času vladati ne bo lahko, vendar želimo pri tem tudi po svojih najboljših močeh in znanju prispevati v dobrobit državljank in državljanov Slovenije. V koaliciji si bomo prizadevali za korektne odnose znotraj koalicije in tudi z opozicijskimi kolegi. Želimo, da bi bil demokratičen dialog, tako v koaliciji, kot tudi v parlamentu in pa v slovenski družbi. Prizadevali si bomo tudi za dialog s socialnimi partnerji, ker želimo, da bi pri tem reševanju Slovenije iz krize sodelovali vsi, kajti samo skupaj bomo lahko naredili največ. In ti ukrepi, ki jih bomo sprejeli za zmanjševanje slovenskega dolga, so potrebni, vendar smo prepričani, da bodo prinesli dolgoročno dobre, pozitivne posledice za državljane, zato verjamemo, da bomo pri tem tudi uspeli, da bodo državljani to razumeli, nas pri tem podprli, seveda pa moramo tudi politiki biti pri tem zgled in prvi, ki se bomo zavzemali za pravičnost, za dialog in pa tudi za najšibkejše člene, člane naše družbe.